Miki! Naložiš mu 10 nalog naenkrat, potem ga pa zmirjaš. Jaz se ne bom ubijala z moškim delom, ne bom garala zate, me noč ne briga. Dost! Noriško pobezlana krava. Pa ti si pobezlan prasec, samoščen, sam gnjaviš, grizeš, zajedaš. Poslušaj. Moj stari bo umrl zelo kmalu. To bo pokrilo vse grehe. Narediva po zakonu in boš ti gospodar. Prav. A jih je treba raztopiti v vodi, tako kot prve? V čaju je menda še boljše. Čisto nič se ne opazi, Miriko. Tu duha nimajo, nič pameten možak, prav res. Saj se ne bi zanimala za kaj takega, če ne bi živela kot v grobu. Vse sem pripravljen žrtvovati za. Potem najljubšo porcelanasto igračko, zajčka ali zvezka, utakneš v gubo puhaste blazine, in se veseliš ob pogledu na njo. Dost! Sem slišala, da je še živ. Sploh si ne predstavljaš, ne more ne živeti, ne umreti. Dokler Bog ne povabi duše, duša ne bo šla. Ja, še smrt ni zanesljiva. Mogoče si pa še opomoreš. Čutim, da bom nocoj umrl. Ne ga tako, no, prosim. Ti bo to... Cej! Človek hoče govoriti s tabo. Vas je kaj je bilo? Poprosti me. Jaz nimam nobene zamere do tebe. Nič hudega mi nisi storil. Mogoče sem jaz celo bolj kriv pred tabo. Zakaj umira, dnar je pa skriv? Poslal je po sestro, njega hoče dati, kako bova živela, povej mi, kako bova živela, če ga bo dal njej, a? Znegaj se, pomagaj mi. Videla sem, pri sebi ga imam koli vrtu. Kaj naj? Ja, kako kaj naj? Zberi se, voda je zavrela, pej, naredi čaj, ne liga v kozarec. Nasul, vse, kar je še ostalo v papirju, ko bo popil, mirno vzeme kozarec. Kdo je prišel? Kdo je prišel? A si pozabila? Ne razgrajaj, pridi noter. Kdo je prišel? V redu. Mož je prišel. Stopi že noter. Točno tako. Mož. Kako je mož v ime? Nikita. Pravilno povej. Nikita! Točno tako. Zdaj pa še priimek, še to povej. Akimič. Točno tako. Kako je pa očetno ti trapa? Če bi kaj, a bi se nehal napihovati? Točno tako. Zdaj pa povej, s kjero nogo Čilikin stop v hišo. Nehaj, no. Mraz gre noter. Povej, s kjero nogo stop. Z levo. Ne dovolim ti, da greš. Vzemi. Rajši vzemi, ne bo odnehal. Daj vzemi, no. Vzemi. Tišina. Ta pijača. Človek ni več spravi človek. Zlo se usede na zlo. Zlo raste iz zla in ti, Mikiška, si zabredel v zlo. Ja,
Zabredel si v zlo, dobro, vidim, zabredel si, pogreznil si se.